Luka in Lučka. Lepa in varna pomlad. Pomlad je tu in vse je drugače. Sonce je ogrelo popke, rože razpirajo cvetne liste, trava diši po sveži rosi, ptice frfotajo in žgolijo pod nebo, zrak trepeta v brenčanju žuželk, v krošnji poje življenje. Prijatelji se snidajo. Pozdravljeni! Pozdravljeni! Spet smo tu! Pomlad je premagala zimo! Gašper vidi dve marjetki. Toda tišini zime so se koraki ustavili, življenje je zamrlo. Janina vzdihne. Kresnici sta umrli od mraza. Sreča, da je prišla pomlad. Soseda skupaj odideta. Luka se spomni. Kaj pa žolna? Oče ga pomiri. Nobene nevarnosti ni. Pospremi Lučko domov, botra jo čaka. Potem pa se uri v letenju, da boš lahko šel čim prej z nami. Nasvidenje! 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 Tudi gospod Govnač se loti dela. Prav, star otroci, pojdite z menoj. Vsi dol, preveč se mi že mudi. Zlatko izziva Luka. Ne znaš žonglirati tako kot jaz. Luka se baha. Lučka, glej, kako skačem! Zlatko zakliče. Lučka, Lučka, ugani, kdo bo najdlje skočil? In zmaga Luka. On je prvak. Zlatko je jezen, zato ker je njegov poraz videla Lučka. Maščeval se bo. Zleze na lepi čeveljc. Hej, Luka, si upaš skočiti sem gor? Lučka krikne. Luka je padel v past. Na pomoč! Ne morem ven! Mami, mami, na pomoč! Lučka je razburjena. Sem vedela, da bo nesreča. Kako ga bomo zdaj spravili ven?
Gospa Kresnikova še nikoli ni videla take cvetlice. Kako je mogel lepi čevelj zrasti prav tu? Zlatko je ves zmeden. Saj ni hudoben, le vedel ni, da bo povzročil toliko gorja. Boji se za Luka in da Lučka ne bo več govorila z njim. Luka je rešen. Mamica si malce oddahne. Lučko bi moral pospremiti domov. Le kako si zašel v to rožo? Luka zardi. Igrali smo se. Mamica pa reče. Še sreča, da se je Zlatko domislil in slak uporabil za laso. Zlatko prizna. Saj sem jaz kriv. Mamica si oddahne. Konec dober, vse dobro. Sinko, pojdi in se uči letati. Janina ga pohvali. Zelo dobro že leti. In Luka vzklikne. Glejte me, vsi me glejte!